Da je vzdrževanje tradicionalnih obredov, ki so prisotni že stoletja, ključnega pomena tudi za krajevno skupnost, pa tudi za ohranjanje kulturnega življenja v družbi, meni Selniška županja. Zato sem zelo vesela, da se ti običaji in ta tradicija ponovno obujajo in upam in želim, da bodo postali tudi v prihodnje tradicionalni. Cilj je tudi, da bi se ta tradicija prenašala na mlajše generacije. Mi v turističnem društvu tudi skrbimo za ohranjanje kulturne dediščine. Ne? Tu blizu Čebelkotove domačije je tudi grad Viltuš, ki neslavno propada. Park je urejen, tudi daleč na okolku Sloveniji. Je poznano, da ga turistično društvo dobro vzdržuje. To je tudi en del kulturne dediščine, da se ohrani. Kot sem povedala, mi smo tudi izdali eno brošurco po teh selniških kapelic. Ne, v tej brošuri je tudi ta kapela opisana, narisana. Skratka, mi pa skrbimo. Leto kulturne dediščine se sicer izteka, ampak mi bomo še naprej skrbeli, da se bo to ohranjalo. Tisti, ki so svoje konje prvič pripeljali na blagoslov, so bili navdušeni nad organizacijo. Mi da se prvič z Miškotom, zato, da bi bil zdrav, logično, da dobi blagoslov. Predvsem me veseli tudi druženje tukaj. Veseli smo, no, res. Sveti Štefan je sicer bil jeruzalemski diakon, ki so ga zaradi oznanjanja krščanske vere obsodili na smrt s kamenjanjem za zavetnika konjine živine na splošno, pa so ga v srednji in severni Evropi razglasili, ker je nadomestil neko pogansko božanstvo, ki je indoevropskim ljudstvom varovalo konje ter živino.